Ljubljansko barje sestavlja 150 kvadratnih kilometrov močvirne ravnice, ki na svojih travnikih, njivah in mejicah nudi življenjski prostor številnim, tudi ogroženim živalim in rastlinam. Je zaščiteno območje Nature 2000, leta 2008 pa je razglašeno za krajinski park. Po njem počasi teče reka Ižica, ki se je pred 5500 leti tukaj zlivala v veliko jezero. Pri njenem izlivu v jezero so postavili svoja kolišča prednamci. Na njihovo naselitev spominja tabla, ki je postavljena na tem mestu. Lokacija je bila zelo zanimiva za bivanje, saj so v obdobju nekaj sto let skoraj na istem mestu postavili svoja kolišča naši prednamci. Na Ljubljanskem barju so odkrili kar 40 naselbin. Dve skupini kolišč na Ljubljanskem barju sta bili leta 2011 skupaj s kolišči v Švici, Franciji, Nemčiji, Avstriji in Italiji upisani na UNESCO seznam svetovne dediščine. Na seznam svetovne dediščine je upisano tudi kolišče Maharski prekop pri Igu, ki je eno najbolj raziskanih kolišč na Ljubljanskem barju. Med letoma 1970 in 1977 je kolišče raziskovala arheologinja Tatjana Bregant, leta 2005 pa skupina arheologov z Inštituta za arheologijo ZRC SAZU, ki je določila letnico naselitve. Naseljeno je bilo med leti 3514 in 3489 pred našim štetjem. Na podlagi raziskav smo lahko naredili natančno repliko kolišča. Spektakularna najdba najstarejšega lesenega kolesa na svetu, predvsem pa njegova kvalitetna izdelava, nas je prepričala, da so bili graditelji kolišč mnogo bolj napredno ljudstvo, kot se je dotedaj mislilo. Najnovejša odkritja arheologa Antona Veluščka, objavljena v knjigi Koliščari, ter najdbe, ki so jih slovenski arheologi našli na drugih koliščih na Ljubljanskem barju, so nam pomagali sestaviti mozaik, kako so živeli koliščari na Ljubljanskem barju. Koliščari, ki so pred 5500 leti naselili naše kraje, so bili napredno razvito ljudstvo. Bili so vrhunski kolarji, tesarji in kovači. Na njivah so pridelovali pšenico, ječmen in lan, v lesenih ogradah pa redili prašiče, govedo, ovce in koze. Ob prihodu so prišleki našli veliko jezero polno rib, katerega je obdajalo močvirje, ki je bilo vsaj 3 mesece na leto neprehodno. Odločili so se, da postavijo svoja bivališča na jezero, takoj ob izlivu Ižice. Kolišče na vodi je bila genialna gradbena inovacija, ki je imela številne prednosti in je bila skrbno načrtovana. Kolišče Maharski prekop je bilo postavljeno ob izlivu Ižice iz več razlogov. Struga Ižice je služila kot obrambni jarek, preko katerega so prišli na kopno po Dvižnem mostu. Ob strugi je bila narejena obrambna ograja, ki je dodatno varovala kolišče pred sovražniki in divjimi živalmi. Na tem delu kolišča je bila tudi shramba za orožje in kovačnica. Obrambni del kolišča je bil še dodatno ločen od ostalega kolišča z majhnim mostom, ki so ga v primeru, da je sovražnik zavzel prvi del kolišča, odstranili. Pomembnost kolišča so velike ploščadi in dodatna obloga hiš in strehe z lubjem breze, belega topola in terpetlike. Na ta način so dodatno izolirali svoje domove. Kolišča na Ljubljanskem barju so postavili po tako imenovani heliometrični osi, ki omogoča optimalen izkoristek sonca, kar je še posebno pomembno po zimi. Arheologinja Tatjana Bregant je na kolišču odkrila 5 hiš, ki so bile različno narejene. Poznejše izkopavanja so ugotovila, da je bilo kolišče večje in je imelo še več hiš. Stene so bile narejene iz brun med seboj povezanih z vrbovimi vejami na način pletenja košar. Obložene so bile s plastjo gline in drobirja. 3 hiše so bile dodatno obložene z obeh strani z lubjem belega topola ali trepetlike. Le 1 hiša je bila zgrajena samo iz vertikalnih kolov. Stene so bile debele približno 20 cm. Tla so bila narejena iz gline, ki je bila izolirana od ploščadi s plastjo lubja. Ognišča pa so bila poploščena s kamnitimi ploščami. Vse strehe so bile prekrite z lubjem. Pitna voda je bila vedno na razpolago v neomejenih količinah.
Tok reke pa je bil zelo pomemben tudi zaradi higienskih razlogov, saj je vse odpadke in fekalije reka odnašala proti sredini jezera. S tem so se izognili smradu in rojem muh. Voda pa je bila pomembna tudi zaradi osebne higiene, čiščenja koč in ploščadi. Reka je bila pomembna vodna pot med koliščem in suho zemljo, kjer so imeli svoja polja, redili živino in odkoder so odhajali na lov. Po njej so se prevažali z drevaki, ki so bili njihovo glavno prevozno sredstvo. V dolžino so merili do 12 metrov. Na Ljubljanskem barju pa so našli tudi drevak, dolg kar 19 metrov. Vse pridelke in les za vzdrževanje kolišča so po reki brez večjih težav prepeljali do kolišča. Bili so odlični kolarji, kar dokazuje senzacionalna najdba najstarejšega lesenega kolesa z osjo na svetu na kolišču Stare Gmajne pri Verdu. Staro je 5100 let. Kolo je 29. marca 2002 odkrila skupina arheologov Inštituta za arheologijo. Bolj kot starost, preseneča njegova vrhunska izdelava. Kolo je bilo sestavljeno iz dveh jesenovih desk, ki so bile skupaj spojene s štirimi grebenastimi letvami iz hrastovega lesa. Letve so v preseku izdelane v obliki lastovičega repa po dolžini pa v konus. Tako izdelana lastovičja vez je omogočila, da ste bili deski trdno spojeni kljub krčenju in raztezanju lesa. Kolo je imelo na sredini štirikotno pesto, v katero je bil vstavljen dobro prilegajoči se konec osi, ki se je vrtela skupaj s kolesom. Kako pomembna je najdba kolesa, pove podatek, da se je kolo začelo uporabljati v naših krajih približno takrat kot v starem Egiptu. Izum kolesa je pomenil pravo revolucijo v transportu. To pomeni, da so koliščari razpolagali z najnaprednejšo tehnologijo tistega časa. Najdeno kolo je verjetno pripadalo ročnemu vozičku, ki so ga uporabljali za prevoz lažjih tovorov po ravnem barju v sušnem obdobju. Prav gotovo pa so izdelovali tudi večje enoosne vozove, v katere so vpregli živino in premagovali večje razdalje. Posledično so morali zgraditi prve ceste in tako naprej. Bili so uspešni poljedelci in živinorejci. Živino in semena so verjetno pripeljali s seboj, kar pomeni, da so imeli bogato poljedelsko znanje še pred prihodom v naše kraje. Na njivah so gojili pšenico, ječmen in lan. V lesenih ogradah pa so redili prašiče, govedo, ovce in koze. Iz lanu so na preprostih statvah tkali tkanino, ki so jo obarvali z naravnimi barvili. Iz nje so izdelovali oblačila, ki so jih tudi primerno okrasili. Izdelovali so tudi vrvi, ki so jih uporabljali pri gradnji kolišč. Iz gline so izdelovali raznovrstno posodo, ki so jih tudi lepo okrasili. Pri izdelavi so si pomagali z okroglim kamnom. Izdelano posodo so nato žgali tako, da so jo skupaj z vejami zložili na kup, jo pokrili z zemljo in žgali. Posoda je postala tako dovolj trdna za vsakdanjo uporabo. Ribolov je bil pomemben vir prehrane. Ribe so lovili s pregradami, vršami in mrežami. Nekaj posebnega je bila harpuna z leseno konico na vrvici in raven trnek, ki so jo našli na Ljubljanskem barju in s katerim so lovili tudi vodne ptice. Kolišče je svojimi odpadki privabljalo manjše ribe, katere so lovile večje roparice. Tako so si dober ulov lahko zagotovili kar pri kolišču. Lov ni bil pomemben samo zaradi prehrane, pač pa predvsem zaradi kož. Iz njih so izdelovali topla oblačila, ki so koliščarje po zimi varovala pred mrazom. Ničesar niso zavrgli. Iz kosti so izdelovali razno orodje, igle in okrasne predmete. Večje živali so lovili v skupinah, saj bi bili s preprostim orožjem sami težko kos medvedu. Na kolišču Maharski prekop so našli tudi talilne posode z ostanki bakra. Takratni prebivalci so kopali bakrino rudo, jo talili in si iz bakra izdelovali orodje in orožje. Sčasoma so začeli mešati z litine in ob zatonu kolišč na Ljubljanskem barju so že poznali bron, iz katerega so izdelovali kvalitetne izdelke. Vrhunsko izdelano bodalo, ki ga je našel Karl Dešman na enem izmed kolišč pri Studencu, je tako kvalitetno izdelano in oblikovano, da bi ga z veseljem nosil njihov sodobnik faraon. V svojih kovačnicah niso izdelovali samo orodja in orožja, pač pa tudi izdelke, ki so imeli veliko umetniško vrednost. Kolišča so naši prednamci postavljali od 4500 do 1500 let pred našim štetjem. Po 3000 letih so se z jezer preselili na kopno in s tem je bilo obdobje koliščarjev končano.